Posebno zahvalo je orkestru izreklo tudi Turistično društvo Slovenske Konjice, ki se je skozi besede Jožeta Kokota zahvalilo za preteklo dolgoletno sodelovanje. Pa, te priložnosti še eno zahvalo moram izreči. Globalna država Slovenske Konjice uspešno sodeluje z mnogimi prireditvami, ki jih skupaj organizirata Godba in Turistično društvo, tako v domovini, kot tudi v širšem prostoru zunaj naše države. Za vse jim iskrena hvala. Prav vabim predsednika Godbe, da sprejme torej skromno pozornost Turističnega društva Slovenske Konjice. Hvala lepa. V drugem delu se je orkester predstavil s klasičnimi skladbami. Hagensovi baročni suiti v treh stavkih je sledila moderna verzija prvega stavka Beethovenove pete simfonije. Orkester je nato nadaljeval z venčkom nepozabnih melodij iz Verdijevih oper ter za konec klasičnega dela koncerta še z odlomki iz Strausove operete Netopir. Koncert se je zaključil s tradicionalnimi božičnimi melodijami v skladbah Božični venček, Radetskijeva koračnica in Silvestrski poljub,
s katerima so godbeniki obiskovalcem koncerta zaželeli vesel Božič in srečno novo leto 2011. Right there.